bi radi živeli boljše, da bi bili bolj zdravi pa srečni? Ja, začnite se ukvarjati s sabo, ne sosedi. V oddaji Klepet ob kavi vam zaupamo kako. Glej, kak pulover imaš danes gor. A to že je, kaj, ali kaj? Poglej, kaj čevlje imaš ti. Ja. Pa zmer moraš imeti prav, ali kaj? Ja. Čizmer. Pa kakaj vhano imaš, glej, kako ti štrlijo. Ja, pa kaj te briga, ti jih pa sploh nima. Ja, to pa te treba. Kaj bi bilo fajn, da bi na zdajle nekdo priklopil, ne, ko bi se videl, kaj se dejansko dogaja, ne? Sicer smo se smejali zraven, ja, s tem no, smo no, dosti popravljali, ja. Ampak ja, verjamem, da bi se videl, ja. Kaj se je znotraj dogajalo. Eno fajn sliko si nam poslala, ko se prepirata mož in žena. Ta slika, ne vem, ne, bolj kot neko letno poročilo meni zgleda to, a bi razložila? Ja, to so v bistvu čisto vsakdanje situacije v našem življenju, ne, pa mogoče lahko razložimo, zakaj se gre. Torej, v bistvu na tem diagramu lahko zdaj vidite v bistvu srčen utrip povprečnega človeka. Ne? V avtu se vozita mož in žena, mislim, da tamle utrip kaže približno 80 udarcev na minuto. Trenutek, ko se vname prepir, ko je žena verjetno možu kaj tacga rekla ali pa on njej, je od moža srčni utrip narasel, tam mislim, da na enih 140 ali 120, ne vidim dobro, zdaj tako daleč. Skratka, ta prepir je trajal nekih 20 minut. Ne? To so čist neke vsakdanje situacije v našem življenju. In potem sta se pomirila, vse je ok. Ampak na diagramu vidimo, da kljub temu, da sta se pomirila, njegov srčni utrip ostaja še 2 do 3 ure povečan. In to so situacije, ki se nam vsak dan v življenju dogajajo. Tudi, če se mi pomirimo, se neki notranji procesi v telesu dogajajo, zato ker ob samem stresu doživimo nekih 1400 biokemičnih procesov in to se nadaljuje preko dneva. In seveda, ko se to kopiči več takih situacij, to ni fajn za nas. Evo, Maja, kar izvoli, jaz sem ti čaj pripravila, Taša, ki te bo sprostil. Mislim, na to temo sproščanja se jaz res veliko se ukvarjam zadnje čase, zaradi tega, ker ne glede na to, kdo sedi na tem vročem stolu, na katerem ti zdaj sediš, a ne, ne glede na to, a je doktor, a je zdravstveni trener, ali je vsakdanja oseba, ali je trener za shujšat, ali je ne vem, karkoli je, vsi dejansko, ko govorijo o nekem protokolu, kako si pomagati, na kjerenkoli nivoju, področju, ne vem, karkoli, vsi začnejo z znižati stres. Ja, seveda, to je ključno za v bistvu za naše dobro počutje. Sploh moramo razumeti prvo v osnovi, kaj stres je. Kaj sploh stres je, ne? A je stres to, ko dobimo, ne vem, v poštni nabiralnik nov račun? A je stres, ko odpremo računalnik, pa imamo tam 200 mailov? A je stres obisk v studiju? A je stres klepet z nekom? A je stres v službi? Se pravi, stres ni nek zunanji dejavnik. Stres je to, kako se bomo mi na nekaj odzvali. Koliko imamo mi neke notranje energije, da v bistvu se lahko s tem soočamo, zato je to zelo individualna stvar. Ker ja, v bistvu je pa to stres, je potem to naša izbira ali ne? To je na nek način naša izbira. Seveda je pa bistveno, da omejimo situacije, v katerih se bo situacije, ki se nas dotaknejo in pa da izgradimo znotraj nas sposobnost, da postanemo odporni na stres. Gre samo za zmanjševanje količine energije. Torej, če mi obnavljamo svojo energijo, nas take situacije ne bojo toliko dotaknile. Sej stresa, ne, midve se lahko obe peljeva v službo, pa bo, ti boš ravno prišla s počitanc, vozile se bova v službo, jaz bom pa ravno imela prepir, mogoče, ne vem, s taščo recimo, vozile se bova v službi, v gneči bo ostale, ti boš se žvižgala, boš vsa v tistih občutkih, kako je bilo na dopustu, jaz pa bom lahko živčni zlom doživljala. Se pravi, ista situacija ima lahko čist drugačen odziv. Ne? Veliko je stvari, danes boš podala tudi nekaj orodij, orodja, ki dejansko pomagajo ljudem za to, da se sprostilo. Moja orodja so to, da hodim dovolj hitro spat, se pravi s kurami, pa da se zbudim pred petelinom, pa da spijem dovolj vode, pa da uživam tudi prehransko dopolnila, kot so recimo B-kompleks, C-vitamin, take zadeve in pa zjutraj absolutno tudi kake dihalne tehnike. Ne? Ker leta nazaj si mi razložila, dejansko zdaj že res leta nazaj si mi razložila, ne, da celica bojda, ki je v stresu, ona se zaklene. Ne? Ja, zdaj, da mečken malo mogoče razložimo, kaj se v bistvu v telesu dogaja, lahko mogoče prvo
čist glede avtonomnega živčnega sistema. Torej, naše telo upravlja avtonomni živčni sistem. 99,9% nekih funkcij, ki jih upravlja, se jih mi ne zavedamo. Ti ne rabiš razmišljati, kako boš ta čaj izločila iz sebe, kako boš dodatne inzulin dala, da boš prebavila tortico, ki si jo pojedla in take stvari. To se dogaja samodejno. In to upravlja naš živčni sistem. In imamo dve veji tega živčnega sistema. Simpatično in parasimpatično vejo. To bi zdaj lahko na najlažji način ponazorili z vožnjo z avtom. Kot da je eno zavora, eno je gas. Se pravi, parasimpatični živčni sistem v našem telesu nas obnavlja celice, je odgovoren za rast in razvoj. Simpatični živčni sistem je pa odgovoren za takrat, kadar se nam zgodi neka nevarnost, se pravi beg ali boj. V tistem primeru se v bistvu popolnoma spremeni delovanje našega telesa. Kri se ne steka več v možgane, ki so odgovorni za, v tisti del možganov, ki je odgovoren za strateško razmišljanje. Ni več dotoka v želodec, da bi želodec prebavljal, to se vse ustavi. Takrat je pomembno naše mišice, takrat moramo zbežati. Telo se je pripravilo, tole ni fajna situacija za mene, jaz moram zbežati. No. No in seveda avto bi se pokvaril, če bi stalno pritiskali na gas, slej ko prej. Pokvaril bi se pa tudi, ali pa oziroma nikamor ne bi prišli, če bi stalno pritiskali na zavoro. Tako da v bistvu je potrebno to uskladiti naš centralni živčni sistem, torej gas, plin zavora. Ne? Kaj se dogaja z avtom? Kako pa mi danes vozimo naše življenje? Mi tako vozimo naše življenje, da tišimo tišimo in gas in bremzo hkrati. Tako porabljamo več energije, gume se obrabijo, pa še vožnja ni udobna. Torej se moramo naučiti, kako to uskladiti med sabo in temu se strokovno reče srčna koherenca. Takrat sta obe veji centralnega živčnega sistema med seboj usklajeni. Takrat bolj delujemo, več energije imamo, obnavljamo se. Nasplošno je takrat, imamo stik z našo intuicijo, imamo večjo sposobnost jasnega razmišljanja. Torej, to je, kar se tiče na živčnem sistemu, če pa pogledava celični sistem, tako kot sva govorila o tem, kaj se takrat dogaja. Ja. Našo celico bi lahko primerjali recimo z eno ladjo, bojno ladjo, podmornico. Ne? Torej, ko je zdaj ta ladja napadena, ne? Takrat seveda vsi člani posadke se morajo javiti na krov. Tudi spat ne smejo, tudi jesti ne smejo, takrat se ladja ne oskrbuje z nekimi novimi surovinami, ne odvaža svojih smetinec, dogaja se vzdrževanje. In isto se zgodi z celico. Kadar smo mi v nekem stanju simpatikusa, torej da se počutimo ogroženo, se čisto vse funkcije v telesu izklopijo. Tisto minuto ali pa nekaj 10 minut je bistveno za telo samo, da preživi. In zato ni potrebno, da ta trenutek prebavlja, da ta trenutek izloča, da ta trenutek raste in se obnavlja in zato celica ne bo sprejela nobenih hranil. Zato je pomembno, da mi v bistvu na velik preprostih tehnik vplivamo na svoje telo, da bo sproščeno, ker bomo tako še povečali vnos ali vitaminov ali zdrave hrane. Ne? Na tak način potrebno je celostno gledati. A je zaradi tega tudi, recimo, kakšne ženske rečejo, pa sem cel dan delala v službi, pa sem imela toliko enih stvari, pa sem prišla pa domov, pa sem šla laufat, ki bi rada shujšala in zdaj to delam in kar nič se ne zgodi in še nič ne shujšam in nič ne jem in nič ne shujšam. Kratka, samo kaj? Nalaga stres? Absolutno. A ne, mogoče 5 dejstev, ki jih mogoče nismo vedeli o stresu in točno tega, ki si omenila, je mogoče zadnji, pa ga lahko zdaj prvo omenva, ki si ravno to rekla. Torej, bistvo, najboljša strategija, kako se spopasti s stresom, je, da se z njim soočimo takoj. Kakšno napako delamo ponavadi ljudje? Da vem, imamo v službi stres in pol to odlagamo, začutili smo nek stres, pa ga preložimo, pa pol pridemo domov, pa hočemo to malo podeživeti, pa spet nekaj drugega delamo, pa si rečemo, bom to jaz zvečer naredil, ko grem na jogo. Ali pa niti to ne naredimo, pa rečemo, vsej za vikend si bom pa vzel zdaj tisto, da si napolnim baterije. Mogoče še to ne, pa čakamo na tist letni dopust. Škoda je bila narejena. Takoj, ko mi v telesu začutimo nek stres, to je dejstvo, se zgodi nekih 1400 biokemičnih procesov in takrat je škoda že narejena. To se bo dogajalo naslednjih par ur v našem telesu, v naši krvni sestavi in najboljša strategija je takoj vzpostaviti neko srčno koherenco. Takoj, ko ga začutimo, se umiriti, ga predelati, ga dati ven iz sebe in potem bomo šli lahko naprej. Škoda je bila narejena.
Se pravi, bi bilo dobro orodje kako dihanje s podaljšanim izdihom? Absolutno. Mogoče ga lahko pokaževa. Dejva. No, dejva, to v bistvu. Okay. Ja, tako kot smo že govorili v kakšni vdaji, zelo pomembno je, da sploh znamo pravilno dihati, da smo takrat prisotni v svojem telesu, da se zavedamo svojega telesa. Zelo fajn je, če znamo dihati abdominalno. Kako preverimo, da dihamo abdominalno? Pri vdihu mora v bistvu trebuh se izbočiti. To lahko si damo roko na trebuh in pri vdihu mora v bistvu roka potovati ven, pri izdihu pa noter. Ne? Okay. Zdaj bova poskusila eno tako vajo, kako vzpostaviti, tako kot sva rekli, da v avtu sinhrono deluje. Okay, pa lahko kar zapreš oči. Tako, približno 5 sekund traja vdih in vdihnemo. Se pravi vdih in izdih. In vdih. In izdih. In vdih. In izdih. In sedaj poskuši priklicati v svoje občutke eno zate zelo lepo situacijo. Spomni se, kdaj si se imela lepo. Lahko je to zabava s prijatelji, lahko je to kakšen domač ljubljenček. Lahko pomisliš na kakšno osebo. Lahko pomisliš na nek kraj, kjer se imaš vedno lepo. Skratka, občutke si skušaš priklicati nek lep dogodek in opazuj svoje telo, kaj se ob tem v tvojem telesu dogaja. Wow, kaj da bi bila tam? Super. In seveda pri tem vdihaš. Ne pozabiš dihati zaradi te lepote dogodkov. Tako. Ok. Nasmeh se ti je narisal na usta, ker je tipičen znak, tako da lahko počasi odpreš oči. Sem opravila nalogo. Si opravila nalogo, to je tipičen znak, da smo vzpostavili srčno koherenco. Nasmeh se sam po sebi zgodi, kadar v bistvu v sebi začutimo te pozitivne občutke. In če vse to počnemo, dejansko tudi vse, kar bomo vnesli v telo, bo več vitaminov, mineralov vam pobrali. Absolutno, tako bomo lahko maksimum izkoristili. Naše celice ne bojo zaprte, ampak so pripravljene sprejeti hranila, esencialne maščobe in vse tisto, kar je potrebno, da naš imunski sistem deluje tako, kot mora delovati. Ker naši kolegici se recimo zgodil, ona je skozi veliko preveč kofeta pila, ne? Se je zdel, da je skozi to rabi in tak naprej in ko se je odcepla stran od tega, tudi B-kompleks je dodala, ki je za ženske sploh pomemben in v času menopauze in menstruacije in dejansko posota, ne, da se ti zniža, ko je začela vse te stvari početi, tak bistveno se ti spremeni življenje in tudi jaz sem ugotovila, da če si bolj sproščen, če res gledaš na to, kaj boš užival in kaj boš delal zato, da se ti zniža stres, da se ti ne samo spremeni odnos do sebe, ampak tudi do drugih. Ja, absolutno. Vsej, a ne, kaj delamo takrat ponovadi, ne vem, ali nek cigaret, ali kava. V bistvu takrat gremo v en beg, v en svoj svet. Ne ukvarjamo se sploh s tem, z nekimi odnosi ali s tem, kako bomo nekaj lepega dali v sebe, ampak predelujemo neko situacijo. In ko se to prepričanje ponovadi spremeni v nas, avtomatsko odpadejo tudi te slabe navade. In takrat smo se nekako odprli življenju. Ne? Takrat začnemo gledati bolj celostno. Se pravi, kdo mi je všeč, kaj mu lahko dam, kaj lahko dobim od njega, kako skrbim za svoje telo, a ga spoštujem, a bom, se pravi, gre za male stvari, a dovolj spim ali ne spim, kakšno hrano jem. Ne? Vse se spremeni, ne? Cel cikl se začne in kamenček po kamenček seveda lahko potem pridemo do boljšega zdravja. Imamo neke trditve. Ena izmed teh trditev je tudi ta, da naše telo ne razloči velik pa mali stres. Ja, dejstvo je, da naše telo ne razloči zdaj, kaj je bil velik stres in kaj ne. Samo dogaja se, samo občutimo ga. In ko se to nalaga vsak dan, v bistvu s tem nekako, tako kot sem rekla, se sprožijo te procesi v telesu. In če se to dogaja konstantno, ta situacijski stres to preraste v nek fiziološki stres in v bistvu tako povzročamo prehitro staranje, ne moremo jasno in trezno razmišljati. In odteka, v bistvu lahko se redimo, lahko doživljamo neke napade, tesnobe, povečan srčni ritem teh učinkov, kako se stres manifestirajo v bistvu veliko po določenih raziskavah. Mislim, da dr. Lipton je objavil, da je 90% obolenje povezanih s stresom, kar 75%
40% zaposlenih po nekaterih raziskavah doživlja stres na delovnem mestu. Tudi mi smo poiskali ene informacije, ki govorijo o tem, kako je stres povezan z delom in tukaj so tudi eni taki odstotki, recimo v katerih področjih, pri katerih zadevah je dejansko povezan stres, recimo pogledajte tale podatek o tem, da dejansko pride do poškodb pri delu, kako zelo je stres tisti in ja, ni druge opcije, kakor da dejansko, da ga znižamo oziroma znižamo, smo rekli zdaj, dihalne tehnike, ustrezna prehrana, dovolj vode, B komplekse, pravi B vitamini, C vitamini, tukaj zlata vreden, ampak še vsejen smo pa mi tisti najbolj tukaj vredni, da sploh rečemo, lej, pač ne bom si povzročil tega stresa, ker si ga v bistvu itak sami, a ne? Tako, sami ga ni krivca. Tako, zdaj, stres povzroča tudi, da bi lahko rekli, pametni ljudje delamo trapaste stvari. Pa če mogoče malo razložimo, zakaj se to zgodi v bistvu. Temu se strokovno reče kortikalna inhibicija, se pravi blokada razmišljanja. V bistvu gre kle za povezavo med srčnim ritmom. Ne? Ljudje mislimo, da so naši možgani tisti, ki so glavni računalniki in da se tam dogaja vse. V bistvu pa ni res. Srce pošlje veliko več informacij možganom kot obratno. Že pri recimo zarodku se prvo razvije srce, šele potem možgani. In v bistvu v trenutku, ko mi doživljamo nek stres, je to neko čustvo, ki se odraža v tem, kako nam bije srce. In v tistem trenutku srce pošlje informacije možganom in moti talamus. Talamus je en tak ključen organ v naših možganih, ki odloča v bistvu razporeja strateško razmišljanje, intuicijo, planiranje, načrtovanje. In ta srčen ritem povzroči motnjo v delovanju talamusa in imamo meglo v možganih. Sigurno se ti je že kdaj zgodilo, da dejansko sploh ne veš, kaj narediti. No, in v bistvu zato je pomembno, da vzpostavimo zopet neko normalno čustveno stanje, da se fokusiramo na vzpostavitev srčne koherence, ker bomo potem spet lahko boljše dostopali do nekega razmišljanja, do pametnih odločitev, do treznih dejanj. Ne, in še energijo bomo obnavljali na tak način. Ne? Katere trditve se moramo še dotakniti? Ja, pomembno je, da zaradi stresa ljudje lahko postanemo neodzivni na stres. Ne? Otopeli, dejansko otopeli. Zdaj, če pogledamo eno situacijo, ne vem, zjutraj se zbudiš, budilka te zbudi, že to je mogoče prvi šok, potem greš, zdaj bova malo ekstremno povedali, ampak čisto za prikaz, potem greš pod tuš, mogoče ni tople vode, potem se pripraviš, ne vem, nimaš zdaj zajtrka, kaj ga hotel jes, med tem mogoče otroci kričijo in jim nekaj ni prav, ko jih hočeš peljati v vrtec, še pes tam, kaj ga moraš peljati, potem se končno usedeš v avto in se pelješ v službo in je totalna gužva, v meste pokličejo, da že zamujaš na sestank, ko prideš na sestank, ti je ostalo edin prosto mesto, da se usedeš zraven človeka, ki ti totalno ni všeč. Nehi! No, to je zdaj recimo ekstremna situacija, ampak v bistvu, a ne? Črta stresa, kjer smo mi doživeli že ti stres, ki je za nas preveč, je bila mogoče že un šok, ko je zmanjkalo tople vode. Ne? Ampak, zmrzlo se treba odširati. Je recimo. Ampak kaj hočem povedati, ko se to dogaja iz dneva v dan in mi smo vsak dan v takih situacijah v današnjem svetu, se tista meja, kjer mi doživljamo stres, ta meja fiziološkega stresa se dvigne do tu gor. In v bistvu mi sploh ne doživljamo več stresa od tu, ampak šele takrat, ko je naše telo že res v tisti zadnji fazi, preden se bo zgodilo eno obolenje. Ja, je treba kar biti, ne, tak, počas pa z ljubeznjo, ne? Sigurno. Najlepša hvala, Maja Satja Šest je bila v naši družbi in ja, znižajte stres po svoje, na svoj način. Mi to počnemo tudi na božanskih večerih, tako da plešemo, pojemo, se gibamo in uživamo v različnih zvokih, sicer pa sama poskrbim za to tudi tako, da hodim pravi čas spat, da popoldan dodajam B vitamine, da delam tudi dihalne tehnike in seveda, da pijem dovolj čiste izvirske vode. Bi se pa verjetno Maja strinjala z mano tudi, če rečem, da je sprehod po gozdu tudi vedno izvrstna izbira. Tisočin, pa ne tisočin, ena milijon in ena zadeva, ves čas se procesi dogajajo tašni in drugačni. In telo zmeraj porablja stvari v kompleksu, v kombinacijah.